trenutno poslovanje nam kaže dobro. Nekako trenutno izpolnjujemo zastavljene cilje. Na trenutno poslovanje vpliva gospodarska situacija, socialne stiske, volatilnost trgov. Tako da dejansko glede na dane razmere, glede na konkurenčne pogoje, tako dejansko, ne, sem govoril že pred časom s kolegom o vojnem stanju skoraj, ampak ne bi tega povzemal zdaj. Dejansko trenutno res na slovenski trg je tako konkurenčen, bi lahko rekel, da najbrž še ni bil, ne, kjer se na polno bojuje 8 ponudnikov na področju električne energije, kjer je na plinskem področju prisotno danes še 22 ponudnikov. Govorim o tudi med njimi seveda 17 teh bivših oskrbovalnih podjetij, ki so ločili svoje dejavnosti. Tako da dejansko v okviru teh pogojev bi rekel, da elektroenergija izpolnjuje svoje cilje.